Če večina ljudi v ekonomski krizi in podnebnih spremembah še pred leti ni videla večje nevarnosti za globalno gospodarstvo, to danes ne drži več. Globalizacija je namreč dokončno razkrila tako problematiko finančne krize kot tudi okoljsko krizo. Samo v Evropi se je podnebje v zadnjem stoletju segrelo za stopinjo, kar je hitreje od svetovnega povprečja, in tudi v Sloveniji se ozračje segreva vse hitreje. Ogromno ekonomije povzroča seveda neekologijo in ekologija povzroča ogromno stroškovne ekonomije, ne, bi lahko rekli temu, sta neizmerno prepleteni, ampak mi ne smemo na to gledati kratkoročno stroškovno. Vložek v ekologijo je zagotovo dolgoročna dobrobit. In to je nekako sporočilo danes te nove paradigme povezanosti ekonomije in ekologije. Težko jo je sprejeti, ker je to izjemno zahtevno za proizvajalce, za ponudnike, za vse akterje na trgih. Kljub temu pa moramo prav mi biti tisti, ne, ki tukaj na nek način skušamo pomagati k temu, da razumemo najprej, kako vsako naše posamezno dejanje vpliva dejansko na koncu, tako na ekologijo kot ekonomijo. In če najdemo tukaj neko pozitivno sinergijo, mislim, da je to win-win situacija za vse nas.